France proširen, zdravica. Spet trte so rodile, prijatelji vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, potrti prsi kup budi. Komuna je prit veselo, zdravico bratečmo zapet. Bog naša nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brat vse, kar nas je, sinov sloveče mater. Sovražnike z oblako rodu na našega trešči grom. Prosto je bo čakal naprej, naj bo slovencev dom. Naj zdrobe njih roke, si spone, kim še teže. Edinost, sreče, sprava, k nam naj nazaj se vrne. Otrok, kar ima slava, vsi naj roke si seže. Da oblast in z njo čast, ko pred spet naša bosta last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe žlahtne rožice, ni take je mladenke kot naše, kar vide tle. Naj si nov, zarod nov, iz vas bo strah sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravica vaša, vina špu, ljubezni domačije, noben ravno smrti strup. Ker po nas bode vas jo srčno branit klical čas. Živene vsi narodi, ki hrbenedo čaka dan, da kodar sonce hodi, prepiri sveta bo pernan. Da rojak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Na zadnje še prijatelji, kozarce zase zdignimo, ki smo zato se zbrati, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni naj živi, Bog, kar nas dobrih je ljudi.